v letu tam 1900 je se 73%, dobro 73% prebivalstva ukvarjalo z kmetijstvom, danes je tega, ta delež zelo nizek, se pravi nekaj 2,5%. In pa dejstvo seveda tudi kmetijstvo kot panoga z največjimi omejitvami, restrikcijami. Ne rad to rečem, ampak po 2020, ko bojo po domače povedano vedno letele kar nekaj aktivne snovi, bote videli, da bo zadeva zelo, zelo težka. In če ne bomo tu šli v neki integriran pristop, se pravi povezava omogočenih sredstev, aktivnih snovi in pa nekih novih tehnologij, v bistvu v okviru teh vseh nekih omejitev, ki bo še nacionalne ministrstva dala določenim državam, zelo težko predelati predelke, ki bi nam omogočile rast kmetij in katere bi bila tudi potem pozitivne za finančnega vedika. Se pravi, kmetijstvo je vedno deležno nekih procesa posodobitve. V preteklosti, če se spomnimo, smo radi z zakoni ali pa še na roke ogromno delali. Danes smo v neki fazi, ko to bolj ali manj vse počnemo sami z stroji. Spolj bolj resno je danes tehnologija tako daleč, da praktično ne rabiš več stopiti z traktora, pa vse narediš z stroji. V prihodnosti bomo pa v bistvu, ko bo ta potreba po proizvodnji hrane in pa ne samo po proizvodnji hrane, morate se zavedati, da bo hrana tudi v prihodnosti mogla biti drugačna, se pravi, da v tem delu sveta, ko mi živimo, se pravi v Evropi, bo ta pritisk eko, bio in pa brez pesticidne predelave je vedno večji, to se tudi čuti na omejitvah fitofarmacevtskih sredstev in tudi drugih, se pravi mineralnih gnojil, bo vedno večji in brez tega, da bi šli za nekim novim tehnologijam, enostavno ne omogoča. Sedaj v nadaljevanju bom predstavil neke segmente tega,